Evo, snimam. Kalina. To je samac. Tak. Velik. Malo manjši od kosa. Enkrat večji od vrabca. Ne gnezdite tle, kalinka tudi. Ste bila že v moji hiški. Hiško imam pa tle. Evo, vrabci hodijo. Ne vrabci, seničke hodijo zdaj. A me je skor dosti tičo tle. Boš je kakšen se pojavil za kamero.